Dobro jutro in dobrodošli v nov vlog. Danes sem se zbudila v zasnežen dan, sicer vem, da marsikomu gre sneg ful na živce, sploh ko moraš iti na cesto. Zato sem tudi jaz včeraj šla na pot na mesto danes. Ponavadi grem ponedeljek nazaj, pa smo ono, ful bo snežilo, pa res nočem biti pod stresom in grem reš prej, pa sem šla včeraj večer ob, ne vem, po devetih zvečer in je bila tak prazna cesta, dež je šel sicer. In ja, sem ful vesela, ker danes lahko v miru začnem dan. In ja, zdaj sicer že dež gre, ampak sneg. Itak bo še konc tedna sneg. Potreba bo politi avto spucati, da se nekje zamrzne kaj. Pa se bi rada šla v fitness, tak da. Mika, kik se peče? A mesiš testo? Mesiš testo ti? Zaenkrat moram si splanirati dan. Dan se ponedeljek, torej urnik, te zadeve odpisati. Prebrati knjigo in same old, same old. Ok, glede na to, da je sneg zun, pa smrekica še zadnjič stoji, dejmo še enkrat posvetiti, tem, ko bom brala. Ej, reči je dio smrekici, Mika. Ali bo šlo pa tvoje drevo sem? Ja. No, pa dejmo. Moram vam priznati, da nisem še prebrala one druge knjige, ker bolj bi rada to prebrala. Do you hear coffee? Ker sem je dobila kot darilo in nekomu je ta knjiga spremenila življenje oziroma pogled na svet, tako da bi jo ful rada prebrala. A ne, Miki? Tako da sem zdaj malo zamenjala knjige, pa sej, itak malo vse cajt prebrati, ampak najprej bi rada začela s temi, ko pa v bistvu ta sploh ni tako dolga, tako da ja, ali preskakujem, ampak nič za to. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. Sneg. Knjigica. Smrekica. Še zadnjič. Not bad, not bad. Drugač mi je pa nekdo predlagal, da naredim challenge. Hramba challenge, ali kak bi rekel, ja, pantry challenge, ker kot vete, imam malo probleme s tem, da imam preveč stvari v hladilniku in zmrzalniku. In torej, fora tega challenge-a je, da porabiš vse, kar imaš doma, ne kupuješ nič, tako da, ko začenjam danes, zdaj, vi bote videli verjetno dva dni od tega, pol bom nadaljevala normalno, ampak bom probala ta teden, da ne kupim nič. Saj mislim, da lahko to naredim. Ja, lahko, lahko. Edino v četrtek imam kuharski stream. Za tisto bom verjetno mogla kaj kupiti. Mogoče tudi ne, ne vem še točno, kjer recept imam. Ampak drugač vse ostalo bom pa, ja, ne bom nič kupila. Crazy, crazy girl. Ampak se mi zdi dobro, ker sem tudi glih razmišljala, da dva meseca si ne bom, oziroma rečemo dost pomladi, da si ne bom nič za obleč kupila več. Pa tudi druge stvari, nam zdaj december in to je bil tak potrošniški, da pa še sebi sem ful stvari kupila in se mi zdi, da rabim zdaj malo ta detox, ker bo itak januar spet drag za mene, ker ima ful je rojstnih dnev, pa vinjeta je, pa ja, vse te stvari, ampak za sebe, kar ni nujno, si ne bom kupila. Torej, ta teden ne kupim hrane. Fuck. Ta teden ne kupim hrane. Razen za kuharski stream. Oblek si ne bom, oziroma oblačil si ne bom kupala do edino pancarja, ampak to se ne šteje kot obleka. Pancarje si hočem nove že kupiti neki cajta in zdaj so znižani. In ja, zaželite mi srečo. Ok, piščanca sem dala ven. Jela bom po moje piščanca, pa riž, pa še nekaj imam zelenjave, pa solate imam ful. Zdaj pa gledam, a bi še kaj ven zela za pol. Tam steak, tu imam to svinski zrezek, da malo pogledam, kaj sploh imam. Imam še tu en steak. Marija, koliko teh polovičk steaka imam. Tu imam sir, parmezan, tu imam kanelone. Bi si en kanelon ven zela za pol zvečer. Tu imam salat, eno klobaso, pa piščanca še. To mislim, da je tofu. To sploh ne vem, kaj je, mogoče riž. Jaz ne rada mečem stran, tu imamo pol pice. Še enega piščanca, tu imam neki kruh, mleto meso, uf.
ful stvari imam, nič ne rabim. Nič več ne rabim. Dobro. Challenge accepted. Ti smešna moja. Ti smešna moja. Še kar sneži. Nekdo išče pozornost? Hm? Iščeš pozornost? Ne. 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 Ni sme. Nehaj. Ne. Ne. Ok, končno sem konc, kar se računalnika tiče, z odpisovanjem. Zdaj pa sem se odločila, da bom en HIIT workout naredila, torej visokointenzivni kardio, lahko temu rečemo, tukaj doma. Sem se odločila, da ne grem v fitness in bom naredila 20-minutni HIIT workout. Miha! Torej, 20 minutni je ta HIIT workout, bom dala link v opis, po katerem bom jaz delala tega, ne rabiš nič, dodatne opreme, pa vaje se ne ponavlja, meni gre ful na živce, če vem, kjera vaja bo spet naslednja in pol snovno, oh, tako da so vse vaje pač različne. Pol potem bom naredila pa še z utežmi par vaj za zgornji del telesa in ja. I'm buzzing, let's drink up, you deaf look like big fun, come on, let's get it on, like that one Finn Gay song, I'm stunning, you love it, come on, give me something, I know that you want it, come on, give me something, the night is young and so are we, so maybe you should leave with me, the night is young and so are we. Ta HIIT ni bil najbolj enostavn, kot ga ne je priporočala za začetnike. Jaz sem si prvaj prilagodila, ker jaz ne delam tega HIIT-a toliko, da je bila navajena in kar malo hard bilo, ja. Ampak, oh god, malo se spočijem, pa upper body, moja ne tri vaje. The bathroom, I don't care at all, baby, you got my
nekako prazno zgleda. Moram najti stvari, zaenkrat so pač samo rože, ki sem jih imela na te police. Ki bo itak ostalo, tako kot je. Tu sem zdaj dala stvari na polico, da ni vse na pulto. Treba se navaditi, ampak zdaj pa treba to spakirati. Ni še vse, kot vidite, smrekico še imam. Tako da najprej bom to dala v dve vreči, upam, da bo ta dost. Ker jih moram vklet, ne sem, ne vem, če se mi da zdaj tu vklet. In pol imam še tu zadi par stvari, tako da. A ja, še onega jelenčka imam. A ja, pa one lučke tam imam okrašene. Tako po eni strani mi je všeč, ko je tako prazno, tako bolj čisto zgleda. Ampak ja, malo bom pogrešala, ampak bom itak dodala še par stvari, tako da ne je tako prazno pa žalostno. Jutri šla v klet, pa bomo najedli, kaj imamo sploh. Hrana je pripravljena, stream se začenja, tako da bom jedla na streamu, ker mi je ceda zmanjkalo. Zrihtala sem se, glavo prala, tak zadnje enega pol ure. Mika, ti si se ogli zdaj izbudila. Danes nadaljujemo to, oziroma končamo to. Ja, se vidimo pol po streamu, ko bo končana slika. In gremo. Ja? Jaz sem glih končala stream in pogledajte, kako snega je še zapadlo. Oh my god. Zdaj grem pa, se bom oblekla, sem si že dala te debele pajkice iz Primarka gr in polover in grem malo na sneg. Bom šla verjetno malo avto spucat, ker pač ful se mi ljušta iti na sneg, pa še sneži in oh my god. Mika še ni videla snega oziroma ni ga še čutila. Mogoče jutri, Mikica, mogoče jutri, paj. Paj. Oh my god, koliko snega. Dobro jutro, oh my god, mene že vse boli včerajšnje telovadbe, pač ne vem, je to normalno. Pak ja nisem navajena te gibo. Jaz sem se kar lotila brat, prva stvar zjutraj, branje z razgledom na sneg. Tako da ja, sem pa že na, mislim da sem na 45, ja, 46. strani. Tako da mi kar dobro gre, pa vam povem pol, ko bom konc, kaj si mislim v tej knjigi oziroma kak se mi je zdela. Kot ponadi sem včera preveč govorila na streamu in nisem dokončala tega. Tako da se bom kar dan slotila, zdravim pa še snemam, tako da bote lahko videli te zaključne zadeve. Imo! For you don't know.
Italijano. Cutie. Ok, preden da se odpravim po popravkih, bom pojedla ostanke včera. Riž pa piščanca. In za solato bom imela rdečo pesem. Ta teden pa vredno vsi to pesem poslušamo od Miley Cyrus Flowers. You go, girl! Ok, to splesanje, malo smo se oživele. A dežuje zun? Matej. A bo? Ja, bravo. Čas jih ne rada. Moram iti v fitness pa v trgovino, ker moram kupiti kabel, ker mi ga je Mika zgrizla in nujno rabim kabel C v C. C-tip kabel. Ja, tak da grem zdaj to kupiti. Pa kar stvari bom za jutrišnji kuharski stream kupila. V bistvu sem gotovila, da ne rabim to kupiti. Čebulo rabim, pa peteršilj, še nekaj. Se ne morem spomniti. Tri stvari, torej ostalo bom vse. Tako da, ni bel. Ja, gremo zdaj. Oh my goodness. Včera bi mogla avto spucati zato, ker je zdaj dež in... Oh, am prišla ven. Gre zdaj dež in je bil sneg ful težek in ja, gremo. Zdaj sem pa pri fitnessu pa čakam, da bo kaj fraj. En parkirplac je fraj, ampak ne spravim avta nad, ker pač itak imajo vsi počes parkirano, ker je sneg. Moram priznati, da sem že skoraj obupala pa šla domov. Ko sem ono bom naredila hit workout doma. In pol glih vidim eno, da prihaja z neko torbo. Tako pač, iz fitnessa. No, no. Nismo. Gremo laufat. Ta pa je shiny, ja? Ok, jaz sem nazaj iz fitnessa in trgovine. Kot sem rekla, to je za stvari, sem kupila za kuharski stream. Torej, korenček. Čebulo. Limono in pa metino začimbo, nisem vedela, da to sploh obstaja, prvo sem mislila, da nem dobla, ampak sem jo, tako da to pride v četrtko recept na streamu. V fitnessu sem delala kardio, 45 minut hoje v hrib, pa lafala sem vmes, tako da je bilo cool. Zdaj nimamo več veliko cajta, kot sem rekla, in se moramo lotiti recepta, giro se bom delala. Od pita kruha do pač vse, tako da... Upam, da sem lahko v eni uri konc s vsemi pripravami in pol sem pač počakam še, da se kruh naredi. In ja, v glavnem, za giro se rabimo čebulo, jaz bom uporabila rdečo čebulo, kumaro oziroma kumare, ena je malo boga, tako da imam dve za caziki omako, pol rabimo en grški jogurt za omako, na srečo ga imam, se zato tudi delam ta recept. Edino, kar danes ne bom delala, ker pač meni osebno ne naredi zdaj neke razlike je pomfri. Pač pomfri se da v girose, ne vem. Jaz nisem opazila neke bistvene razlike, ko sem dala pomfri not in ful je dela in ne da se mi ga cvret, tak da probam tukaj kos svinjskega vrata. Lahko ga tudi pustite, da je malo zmrznje, da ga lažje na tanke kose narežete, ampak bom že zmogla. Razmišljam, kaj še rabim. Paradajz. Kumare imamo, to imamo, pol rabim za čimbe, pa za kruh seveda rabim mleko, vodo, naredila bom 6 pita kruhu in bom jih uporabila še za jutr, za ono, oziroma čez 2 dni za juho, tak da. Tukaj imam 2 kvasa odprta, upam, da sta v redu, ker pač bom kar to združila. Mokico rabimo, pa sol. Bom kar imela laptop tukaj za recept, bo najlažje. Plo za pač ta pita bread, ne vem, zdaj na pamet stvari. Vem sem, da pride 320 moke. Ja, to je to. Tukaj bom najprej mokico zvagali. Drugač pa to je danes, to bo moj prvi recept, ki bo moj recept, knjigi receptov, moj pač domači, nič takega. Kot sem rekla, da bi rada začela oziroma knjigo že imam in vse. Tako da danes bomo vse stehtali, zato bo tudi malo več cajta trajalo. Torej 320, a smo na gramih, 320 gramov moke. To dobiš tak 6 pita kruhov.
Zdaj v moko bom jaz zmešala malo timijana pa malo koriandra suhega. Lahko spustite, mi se zdi cool, pa tudi fajn zgleda. Žličko soli. Bom pa recept tudi napisala spod v opisu, ok? Torej, najprej damo žličko sladkorja. Okay. Pol dodamo dve žlički kvasa. Zdaj tu dva odprta, tako da bomo videli, koliko je. Dajmo še malo za ključaj. Po tem receptu, ko jaz delam, on ni zagrel mleka, ampak jaz ga bom zagrela zaradi kvasa. 160 ml mleka. Pa 80 ml vode, bom kar iz tega nalila. Mleko bomo pa pol dodali. Ok, mleko je zagreto. In to je to. Miksamo, da se sladkor raztopi. Jaz rada vzamem kuhlo in pol nadaljujem z roko, ker je bolj manj packarije na rokah. On je še dodal dve žlički olivnega olja, skoraj sem pozabila. Upsi. Dodamo to. Ne pozabimo. To že mogla prej narediti, ampak nima veze, se bo zmešalo, ko bom lepo zmesla. Jaz ful ne rada na hiter kuham, ampak tak pač je. Tak pač je danes. Ok, zdaj pa vzamem moje najljubšo desko. Ok, jaz njo kupila, ful je fajn zamesiti in vse te zadeve. Posiplemo mokico. Testo je kar tako, bom rekla, mokro. Malo moke sigurno rabimo. Kaj značna. 4 do 5 minut ga moraš mesiti. Ok, to smo zmesli. Imam tako lepo kroglico in zdaj je čas, da gre to čivati. Damo malo olja v posodico, da se ne prime. Voilà. Pokrijemo z krpo, eni dajo vlažno, ne vem, ni nujno. In damo na stran počivati za 40 minut. Ok, naslednja stvar je meso, ki ga bomo začinili. Prej pa narezali. Bom malo nabrusla najprej nož, ker hočemo res take tanke koščke. Ta brusilnik sem kupila v Ikeji, nož je tudi iz Ikeje, tako da sta dober meč. Tu je sicer neka kostnat, ampak jo bomo odstranili. Torej, take tanke kose bomo narezali. Ker če imate to možnost, da je zmrznjeno, pustite, da je zmrznjeno, bo lažje. Žlička paprike. Žlička soli. Pol žličke popra. Jaz bom dala še malo suhega česna, ampak bomo dali itak še svežega, tako da čisto malo, to je tak po izbiri. Pa žličko rožmarina. Seveda dost olje, da bo lepo juicy. Meso imamo pripravljeno. Zdaj pa je čas, da narežemo še dodatke, oziroma najprej česen, da bo šlo zrov mesa. Ker ni 3 do 4 česni, bo je čist dost. Nekaj ga bomo uporabili za tzatziki omako, nekaj pa za marinirati meso. Drugače, jaz zdaj dvema različnima receptoma sledim, pač en je za kruh, en je pa za giros, pač jaz ni tak, pogledam več posnetko in pol sama pač se odločim, kak naredim, koliko časa naredim, zato ker živim sama in ponadi naredim pač za dve porcije. Edino danes bom malo več kruha naredila, pa ga bom imela še za druge stvari. Ok, torej tzatziki. Kumare naribamo in posolimo in jih malo premešamo, počakamo, da spustijo vodo in pol jih odcedimo. Ok, medtem, ko čakamo na kumare, lahko naredimo omako za tzatziki. Jaz uporabim grški jogurt, lahko uporabite navadni jogurt, ampak načeloma je grški. In bo glih prav za mojo porcijo, ta je 125 gramov. Damo česen. Petršilj. Zdaj ne bom nekaj ful soli dodala, zato ker je že itak v kumarah. Tako da rajš pol dodam, ko pa da bo preveč.
žličko olivnega olja. Dodamo vse skup in zmešamo. Ok, damo pečico na 200 in bomo naredili to na bodalo. Evo, priprave so bile končane preko eni uri, tako da to je super. Zdaj sem to dam v pečico in pa še dokončamo kruh. Vmes bom pa malo kuhno pospravila, ker se je kar nekaj stvari nabralo. To gre v pečico na 200 za okoli 45 minut, lahko tudi manj, ker nimam toliko mesa, tako da bom videla sproti. Ok, testo je vzhodlo, tako ful. Lahko date moko, ampak jaz bom dala olje, ker je tudi onda olje. Da v bistvu ne sušiš. Oh. Nice. Malo stisneš zrak ven. Potem bom oblikovala tako, koliko 6 kosov smo rekli, a ne? Ok, mogoče ne bo glih enakomerne, ampak kaj čmo, a ne? Evo, damo na stran te kepice. Beautiful. Ne bo glih enakomerne, če hočete, jih lahko tudi zvagate. Rabili bomo rolič, ampak najprej bom tako stisnala in z rokami oblikovala. Malo navlila rolič. Čudovito. Oh, kako lepo. Malo preveč navdušena. Res dobro zagrejem ponev, ker se mora na fajni vrečini peči, vsaj za začetek. In nič ne dodamo v ponev, sem pač pito not položimo. Vmes moramo pa malo meso obrniti. Dejmo prvo pito peč, oh shit, ne. Ok, medtem ko se ta peče, bom kar nadaljevala z drugo. Čist malenkost namaj dala. Lahko vidite, kako se delajo te mehurčki. To je dober znak. Bomo dali malo na več spet in bomo vmes preverili, kako in kaj. Čudovito. Oh, wow. Kako dobro je danes pita kruh. Ok, medtem, ko se meso pa kruh še končujeta, se moram začeti spravljati. Lase si moram, si bom skodrala, make-up si naredila, eno uro, slabo uro imam do streama, pa bo. Ok, čas je za giro. Tako da se stavim. Meso sem pustila tukaj počivati, zdaj ga bom pa narezala. Mojega bom kar na krožniku. Poglejte te kruhe, pita kruhe. Oh, vse bi rada pojedla. Ok, v glavnem, režeš dolgo tako en kebab. Malo je težko, ker se upogiba, ampak nima zdaj to kveze. Mogoče en še bolj oster nož. Ne bi bil slab. Ta moj kebab je sicer malo bolj ozek. Verjetno, če narediš bolj takega širokega, ga je lažje rezati. Oh, kak diši. Lahko tudi piščančega naredite, giro, ampak jaz nisem fanica svinjskega mesa, ampak mi tukaj prav paše, tako da. Skrivno nem točno, kakva so pravila, ampak dajmo jih kršiti ali nekaj. Najprej bom dala meso. Mogoče malo preveč. Tak za koga, no? Bom dala ceziki. Mika, beže. In pol imamo tukaj paradajz. Na tanko narezan. O, ja. In pa seveda čebula. Beautiful. No, če hočete, lahko dodate tudi pomfri, ampak kot sem rekla, jaz ga ne bom. Dejmo, a ne? Dejmo en taste test. Kruh je danes res super.
mi ga oprostim. Se moram pa make-up narediti. Stream je končan. Nam če sem vam pojedla, ampak celo telo me voli včeraj od onega hita. Dan sem kar nekaj sestavila, moram reči. Tako da napredujemo, ampak ful bi se rada lotila okvirja, zato da vidim sploh, kako veliko bo to. Po eni strani se mi kar lušta nadaljevati, Mika je seveda na svojem placu. To so si oni eki in ja, to je pa končna. Evo, malo sledice. Mika, di si tako spanka, no. Malo domač kiwi. Jaz vedno pozovem, kako dober je kiwi, pač. Ok, ta bo pa dolga, ne? Mislim, vlog. That's what she said. V glavnem, kot vedno, zdaj že nekaj cajta, je čas za misel dneva. In glede na to, da sem to knjigo brala in sem že skoraj čez polovico, se mi zdi, da bi vam mogoče povedala malo iz te knjige, par stvari, ki sem se jih naučila oziroma s njih na nek način vedla, ampak so se mi sem še potrdile. Ful je zanimivo, ker jaz sem se odločila, da bom, torej ne sem, da bom šparala, ampak da bom bolj, da nočem toliko stvari kupovati, vsaj za nekaj cajta, da si dam nek challenge. In pol v te knjigi prav točno o tem govori, kak v bistvu celo življenje delamo za denar in, ne vem, po večini celo sovražimo svojo službo, zato da si lahko kupimo stvari, ki na koncu sploh nič ne pomenijo, ampak nam dajo tisto instantno srečo, pač ko si nekaj kupiš, si full happy in pol čez nam par dni termina ali pa že prej in pol rabiš spet nove stvari. In na nek način zapolnimo praznino, ki jo mogoče ne dobimo iz službe ali pa v življenju, da pač nismo zadoljni in pol napolnimo to praznino z materialnimi stvarmi, ki koncev prav nič ne pomenijo. Tukaj v knjigi ful lepš piše pa v angleščini, tako da to ne pomeni, da si zdaj nikoli nič ne kupiš, ampak neko ravnovesje, da najdeš, ne? Da ne iščeš sreče v stvarih, zato ker to ful hitr mine, se vidite, ne? Ko si kaj kupite. In pol še en quote, ki se mi tudi zdi, da je ful primeren zdaj za trenutno moje stanje, v katerem sem. In sicer, zakaj pravimo toliko cajta, da se pripravimo na nekaj, kar si ful želimo narediti, namesto, da bi pač to, kar si želimo, naredili. Ja, včasih se moraš na nekaj pripraviti, mogoče nam trenutno nimaš dost financ, ampak velikokrat imamo pa kar nekaj izgovore, pa mislimo, ja, se bom. Just do it, ok? Tako da ja, to je misel tega tedna, upam, da ste uživali v tem videu. Končno ima spet malo bolj dolg vlog. Hvala tisti, ko ste gledali do konca. Gite reči hvala. Bye.